Lahko bi rekli, da je malček med mobilnimi telefoni. Da je Apple uspelo v dober centimeter debelo škatlico stlačiti več kot 200 patentov, pa je dovolj dober razlog, da smo se lotili temeljitega preizkusa. Največja posebnost iPhona je skoraj 9 cm na dotik občutljivi zaslon z ločljivostjo 320x480 pik. Skupaj s prilagojenim macOS 10 in z Apple značilnim prefinjenim uporabniškim vmesnikom omogoča mnoge intuitivne učinke. Listanje stikov, glasbenih posnetkov in elektronske pošte je resnično hitro in preprosto, prav tako pa tudi pregledovanje, obračanje in spreminjanje velikosti fotografij. Enake geste lahko uporabljamo tudi pri zemljevidih, v brskalniku in v drugih programih. iPhone združuje lastnosti mobilnega telefona, iPoda in internetnega komunikatorja. Grajeno ima tudi kamero z ločljivostjo 2 megapik, ki pa za razliko od nekaterih vrhunskih mobilnikov nima ne optične povečave, niti bliskavice. Glavna pomanjkljivost telefona je odsotnost podpore omrežjem 3G, zato se moramo pri povezovanju zadovoljiti s tehnologijami Wi-Fi, Edge ali Bluetooth. Nad časom delovanja naprave nismo bili razočarani, saj je eno polnjenje akumulatorja zadoščalo za 2 dni intenzivne uporabe. Ob takšni zmogljivosti in tako velikem zaslonu dosežek nikakor ni slab, k čemur prispeva tudi samodejno ugašanje zaslona med telefoniranjem. Ali je iPhone najboljši mobilni telefon na trgu ali ne, presodite sami. Zagotovo pa drži nekaj, še noben izdelovalec ni izdelal tako dobrega mobilnega telefona v prvem poskusu in nikomur jih ni uspelo prodati 500 000 v prvem vikendu. iPhone bo pri izbranih operaterjih v Evropi na prodaj šele od 9. novembra naprej, med njimi pa žal ni nobenega slovenskega. Zato ga je zaenkrat potrebno uvoziti iz ZDA, kjer trenutno stane $400. Različica s 4 GB pomnilnika, ki smo preizkusili in jih Apple ne izdeluje več, pa je bila na voljo celo za pol manj denarja. Zaradi zaklepa na ameriškega operaterja je telefon potrebno odkleniti, za kar so na spletu na voljo vsa potrebna navodila. Vendar je Apple izdal programsko posodobitev, ki se želi namestiti in odklenjene iPhone spremeni v drage in neuporabne zidake. iPhone v tem primeru namreč sploh več ne deluje. Torej, previdno.